čeprav premislim, sem imel srečo. Vsaj enkrat v življenju. Zakaj? Ker so ogelalji napadli vlak, ker ste prav takrat vi jezdili čez tisti konec savane, ker sva se srečala, pregnala indijance, rešila potnike, odnesla celo kožo in sva zdaj skupaj. Bo dovolj. Bo. Posebno to zadnje, da sva skupaj. Slišal sem namreč, da brezuhec, kot vam pravijo, ne mara družbe, da je vedno sam. Brezuhec mi pravijo, vem. Vi pa mogoče še ne veste, da sem ušesa pustil pri navajih. Odrezali so mi jih. Da sem sam. Rad sem sam. Ni bilo vedno tako. Imel sem ženo in hčerko. Ubili so ju. Indijanci? Ne. A ne bo dolgo, ko bosta na moji puški dve črtici več. 8 jih je že. Le 2 še manjkata. 2. Videl sem ju ob vlaku in dobil ju bom. Naj bo dovolj teh starih zgod. Rad bi vam rekel, da sem ponosen na družbo tako pogumnega moža, kot je Old Shatterhand. In če ste že v teh krajih, bom vesel, če bova vsaj nekaj časa ostala skupaj. Po 4 zimah sem se spet vrnil. Saj veste, kdor se je napil vonja prerije, ga žeja po njem, dokler mu veliki duh pusti življenje, bi rekli indijanci. Kakšne papirje pa prenašate s seboj? Našel sem jih v sedlu nekega konja, takrat ob vlaku. Pa niso le papirji, tudi vrečka dragih kamnov je zraven. Čigavi bi lahko bili? Ne vem. Sicer pa lastnik ni imel časa priti ponje. Ko ste na obeh straneh vlaka zažgali travo, so se napadalci videli kot pri belem dnevu. Če ne bi ušli, bi jih postrelili kot mačke. Rešili ste vlak poln potnikov. Z vašo pomočjo in s pomočjo potnikov, ne sam. Žal mi je le, da sem slabo meril. Fred Morgan je bil zraven. On je tisti, ki ga iščem. On in njegov sin. 2 lumpa. Mi boste pomagali? Bom. Ni izključeno, da tudi o dragih kamnih, kaj vesta. Rad bi jih vrnil v lastniku. Vroče je. Ja. Dolgo že jezdiva. Ja. Koli čez puščavo niso kazali prave poti. Nekdo jih je prestavil. Zašla sva. Vode ni več. Pomagala bova. Konja tudi. Ja. Pokrajina je podobna Sahari. Žareč pesek. Golo skalov je. Nikjer nič. Razno kosti. Ostankov vozov, jastrebov, ki krožijo nad nama in čakajo. Jano estakado. Ja. Tista suha usta imam že in svinec v žilah. Če se kmalo ne zgodi čudež, se bom vrnil s konja in obležal. Poglejte, jezdeci. Bližajo se nama. Fata, Morgana. Ne, ni. Vzemite puško. Ne strigajte, prijatelji smo. Old Shatterhand, se ni mogoče. Old Shatterhand! Kaj me ne poznate? Bernard Marshall sem. Nekaj časa ste stanovali pri mojem očetu v Lovilu. Draguljar je, se spomnite? Bernard... Se ni mogoče. Kaj pa počnete v tem peklu? To je žalostna zgodba. Ampak najprej popite nekaj požirkov vode, sicer pa je bo konec od žeje. Tole je pa dobro delo. Ja. Sonier. Rešite v zadnji minuti. Sonier. Slavni brezuhec. Slišal sem že o vas. Neč ne bo narobe, če tudi vi izveste, zakaj sem tu. Morilca svojega očeta iščem. Zgodilo se je neko noč. Oropali so draguljarno in ubili očeta.
Detektiv, ki sem ga najel, je izvedel, da je bil neki Fred Morgan. Našel ga bom tega Morgana in poskrbel za pravično kazen. Fred Morgan, ste rekli. Ja. Ga poznate? Če ga poznam, pa še kako. Potem grem k bratu v San Francisco. Poglejte te kamne, Bernard, in povejte... Naši dragulji, kje ste? Kako ste? Vse ni mogoče. Dobil sem jih pred nekaj dnevi. Nate, vzemite jih. Na pravi poti ste. Morilec vašega očeta ni daleč pred vami. Dobil ga bom. O, bom ga. Ne, najprej si odpočite. Vaši spremljevalci so med tem postavili tabor. Se res, kdo pa so? Trgovci in nekaj lovcev. Pridružili so se mi med potjo. Ogledal sem si jih. Vsem ne bi zaupal, fant. Vsem ne. Vsaj enega med njimi sem že nekje videl. Le kje? In kdaj? Pametno, da smo zgodaj odrinili. Do Rio Pecosa bomo prišli še pred najhujšo vročino. Danes lahko jezdimo hitreje, ko nas je manj. Ja, vaši spremljevalci so šli po svoji poti. Če odkrito povem, mi to ni všeč. Ne zaupam jim. Vse smo se jih znebili. In poščave tudi. Goram se bližamo. Na južnem koncu Sierra Blanke zavija reka v velikem loku proti zahodu. Poznate ta predel, Old Shatterhand? O, dobro. Apaško zemlje je to. In malo bolj proti severu, kjer je trava bolj zelena, leži Vinetujev Pueblo. Slišal sem praviti, da sta vi in Vinetu sklenila krvno bratovščino. Je res? Je. Ga boste obiskali? Ne še. Ostal bom z vama in vama pomagal. Je še daleč do Rio Penjaska. Ne, vendar ne bomo jezdili naravnost ja. Previdni moramo biti, kajti Fred Morgan in njegov sin naj bi se prav tam srečala. Tako je namreč pisalo na papirju, katerega so bili zaviti vaši dragulji. Zavraga, indijanci. Tiho, tiho. Komanči, najmanj 150. Namazani so z rdečo in modro barvo. To pomeni, da so na bojnem pohodu. V reko so zabredli. Čez gredo. Skrimo se v goščavo in jih pustimo mimo. Preveč jih je. Kaj pa, če pred nami najdejo oba Morgana? Nič ima ne bodo storili. Stavit grem, da se poznajo. Poznajo. Psst, tiho. Glejte, glejte. Komanče zasleduje Apač. Vem, da je Apač, ker je drugače počesan. En sam je. Čez reko plava. Izvidnik je. In izvidnik je bolj pozoren kot cela skupina. Bliža se. Če pride sem, bo opazil našo sled. Uf! Vinetu, bi veliki poglavar Apačev rad ubil svojega brata? Old Shatterhand, moj ljubi brat. Vedel sem, da naj jo bo dobri manitu spet združil. Kaj počne moj rdeči brat v teh krajih? Komanči so zapustili svoje vigvame in nadlegujejo Apače. Veliki duh pa je zmago namenil Vinetu. In kaj dela tu moj beli brat? Ali ni rekel pred mnogimi meseci, da bo odpotoval čez veliko vodo? Odpotoval sem. A klical me je duh savane pri luči dneva in v sanjah noči. Šel sem za njegovim glasom. Moj beli brat je storil prav. Srce prerije je veliko in široko. Življenje zajema in smrt. Kdor je kdaj občutil njegov utrip, odide, a se vedno vrne. Hauk. Pred Fredom Morganom smo prišli na Rio Penjasko, gospodje. In presenetili smo moje nekdanje sopotnike, ki so jo čakali tam. Zvezali smo jih lepo trdno. Žal pa so prišli komanči. Prej ali slej jim pravična kazen ne uide. Če jih ne bi rešili komanči, bi jih že doletela. Kazen zanje je že to, da smo jim za petami.
Vse jaz jim bom sledil do konca. Če najdem med tem še svojega brata, si ne želim ničesar več. Slišal sem govorice, da je odšel iz San Francisca med zatokope na Yellow Waterground, blizu Sacramento, in da mu gre dobro. Ko bi bilo vsaj res tako. Vi poskrbite za brata, sir. Fred Morgan je moj. Na ranču senjore Eulalije smo izvedeli, da je le malo pred nami. Če Sierra Nevada gre. In za vašega brata je spraševal. Da mu je do zlata veste, torej ga bo poiskal. Mi dva pa tudi. Še bova skupaj, sir. Tudi Vinetu in jaz greva z vama. Kdo ve, če vaš brat ni že odpotoval kam drugam? Vinetu pozna pot, na sever pelje. A prej je treba iti tja, kjer ustane dan. Na to navzgor ob toku reke Sacramento. Šel bo tja, takoj. Prišel bo prej kot lažniva bledoličnika. Na konje in na pot. Tabor je pred nami. Sej že čas. Dva dni smo že v sedlu. Zapuščenje. Šotori so raztrgani, koče podrte. Sledovi na tleh, vsaj 100 jezdecev. Najdišča zlata so razkopane, vse je razrito. Kri, poglejte, kri. Ja, hud boje mora biti to in ni še dolgo. Bledoličnike so napadli indijanci. Če so bili šošoni, smo varni. Njihov poglavar je vino tudi uprijatno. Poglejmo. Indijanski šotori, šošoni, kači indijanci. Kotočo, kotočo! Vinetu, poglavar Apačev! Veselje je prišlo v srca šošonov in njihovega poglavarja, kaj ti njegove oči so spet zagledale svojega pogumnega brata. Ne! Ne! Kaj se je zgodilo? Moj brat! Moj ljubi brat! Mrtev je. Kdo ga je ustrelil? Kotočo je videl prijahati jezdeca in 10 jezdecev za njim. Če 10 mož lovi enega, niso dobri in pogumni. Zato so šošoni hiteli na pomoč, a bili so prepozni. 10 pušk je streljalo prej. Ena je zadela. Na to so zbežali. Prosim vas, poskrbite za mojega brata, prijatelji. Jaz ne smem izgubiti niti minute. Vinetujevi bratje so moji bratje. Ostali bodo v naših šotorih, jedli naše meso, prižgali dim prijateljstva in gledali igre naših vojščakov. Beli možje bodo gosti rdečih bratov, a ne danes. Še bodo prišli. Zdaj moramo za morilci. Kotočo, pojde s svojimi brati. Mrtvi bledoličnik pa naj ostane v poglavarjevem vigvamu. In šošonske žene bodo jokale in pele ob njem. Hok! Ha! Na konje! In za njim! Kotočo je tu doma. Vodil nas bo. Mesece se pripravljam, da bi vam nekaj rekel, prijatelj. Recite. Da bi vam rekel, da mi ni prav, ker ste v dolini Sacramento, ker tebi nič meni nič ustrelili oba Morgana. Pred sodnika bi morala. In bi jo spet pobrisala. O ne, prav je tako, kot je. Maščevani so tisti, ki sem jih ljubil. Zdaj lahko mirno umremo. Ne mislite na smrt. Obljubili ste Bernardu, da ga boste obiskali v San Francisco. Sej res, kdo ve, če je spet postavil očitovo draguljarno na noge? Sanjer bo šel pogledat. Drugič. Zdaj gre v Cheyenne, ob vznožju Laramie Mountains. Pomagal bo Vinetuju in Old Shatterhandu najti lopove, ki razdirajo pot ognjenega konja.
zraku je veliko ptic. Zbežale so. Ali moj brat ve pred kom? Of, šotori. Indijanski. V dolini pod nami. Ljudje in konje. Ogelaliji. Kakih 200. V sredini poglavarjev šotor. Kako pa... Orlovo pero. Ko i ce. Lažnivec in izdajalec. Krastača. Ko pride iz luknje, ga bo vine tu pomendral. Ko i ce so vraži, bele može. Pa vendar so tri ob njem. Vine tu ve, zakaj je ko i ce tu. Pekla bo kri in ko i ce si bo nabral veliko pušk in kon. Bledoličniki so mu povedali kje. V bližini je le ena naselbina. Dobri beli ljudje živijo tam. Nekoč so Vinetuju rešili življenje in prisegal je, da jih bo varoval. No, pohitimo torej, preden se znoči. Koj se ne bo odrinil pred jutrom. Vinetu naj nam pokaže pot. Zakaj si Vinetu ne privošči počitka? Zakaj sedi na skali ob bregu jezera in posluša noč? Moj beli brat je storil prav, ko je prišel pogledat, kaj dela poglavar Apačov. Kaj ti kmalo ga bo zaman iskal njegov pogled. Ali leži mrak na duši mojega rdečega brata? Ne ga prežene. Vidi Old Shatterhand črto na obzorju? Pravkar je tam še žarel ogenj življenja. Zdaj ga ni več. Zdaj ustaja tema. Pojdi tja. Preženi sence, ki padajo, če moreš. Ne morem. A zjutraj se bo spet prižgala sončna luč in vstal bo nov dan. Zate, moj beli brat, za Vinetuja ne. Njegovo sonce bo ugasnilo in ne bo več usšlo. Jutranja zarja se mu ne bo več nasmehnila. Preženi te črne slutnje smrti, Vinetu. Vem, čakajo nas nevarnosti, a pomisli, koliko sva jih že srečno prebrodila. Kolikokrat sva že gledala smrti v oči, kolikokrat je že stegnila roko za nama, pa sva ji ušla. Misli na to, brat moj. Indijanec je kot divja žival. Vedno ve, kdaj je smrt blizu. Ne le sluti, ve, čuti, da prihaja. Vinetu bo umrl, nocoj, s kroglo v prsih. Tomahavku bi se ognil. Old Shatterhand naj mi verjame. Njegov brat bo danes odšel v večna lovišča. Vinetu. Ko ne bom več, bo moj brat storil nekaj zame? Obljubljam. Kar Vinetu hoče, je zapisano. Iz vsega srca želim, da se tvoje slutnje ne bi uresničile in bi še mnogo, mnogo poletij ostal z menoj. A če boš odšel pred menoj, bom storil vse, kar želiš. Pa, če bo težko, če bo nevarno. Tudi, če me pošleš v smrt, bom šel. Vinetu ve to. Poslušaj torej. Ko bom umrl, poišči grob mojega očeta. Koplji ob vznožju, na strani, kjer pade sonce v noč. Našel boš želje Vinetuja, ki ga takrat ne bo več ob tebi. Izpolnil jih boš. Moja beseda je prisega. Zahvaljen, moj ljubi beli brat. Posloviva se, kaj ti ura napada se približuje. Vinetu boja ne bo preživel. Pokoplji me na bregu reke Metsur, na konju in s puško.
In ko se boš vrnil med ljudi, od katerih te nihče ne ljubi tako kot jaz, se včasih spomni svojega prijatelja in brata, Vinetuja. Ne pogledam. Gotovo je še upanje. Mora biti. Rad bi položil glavo v tvoje naročje, brat. Dvignil te bom. Vinetu, bi rad videl, kako sovražnik beži. Ja, zmagali smo. Pregnali smo jih. Izginili so. Odšli. Žal, odhaja še nekdo. Naj moj brat ne pozabi apaškega poglavarja. Ne morem. Skloni se bliže. Želim ti srečo. Vinet. Prijatelj, brat moj. Dva tedna niste ne videli, ne slišali, kaj se je dogajalo okrog vas, sir. Prav je, da ste se odločili in šli na pot, čeprav nisem vedel, kaj vas je gnalo na nagat cilj. Zdaj vem. Tu sta pokopana Inčučuna in Nšoči. Ja, dolgo je že, kar sta bila njuna, sončna luč in dež, ki zdaj lijeta le še na kamne obeh grobov. Je Vinetu našel morilca? Ne. A morda je usoda izbrala mene. Pomagajte mi, Sonir. Kopati morava ob vznožju groba in čučune. Še malo globje. Še en kamen. To bo. Dvigniva ga. Kostankega, zloženega usnja je pod njim. In v njem list papirja, popisan z Vinetujevo pisavo. Kleki Petra ga je naučil pisati. Moj ljubi, dobri, beli brat. Vinetu, ki te je ljubil, je mrtev. A njegova duša biva ob tebi. Izvedel boš Vinetujevo poslednjo željo. In bral besede, ki jih ne boš nikoli pozabil. Pomni torej. Videl boš veliko zlata. In storil boš, kar ti zdaj govori moj duh. Skrito je bilo v Nugget cilu. A center, borilec,
je segal po njem. Zato ga je Vinetu odnesel k temni vodi. Našel ga boš, če boš jezdil do medvedje čeri ob padajoči vodi. Tam splezaj. Good day, Mr. Shatterhand. Center! Samo mignite, pa vaju počim. Zdaj je slavni Old Shatterhand, končno moj. Samo prst upognem, pa vam odpihnem možgančke. Niste me pričakovali, kaj? Mene ne. Ne. K tangui sem bil namenjen. Pa sem slišal, da je tistega paškega psa končno lepo bralo in si mislil, da vas bo pot prej ali slej pripeljala v te kraje, kjer je smrdljivi rdečkar zakopal svoje zlato. In vas je. Zdaj vas imam. Privezal vas bom k drevesu in lepo mirno odjezdil po zlato. Tako. Papir sem. Zaklad bo vreden skoraj toliko, kot spomin na bes velikega Old Shatterhanda, ki počasi gnije na Nagetsilu. Shatterhand, bili prijatelj in krvni brat velikega poglavarja Apačev Vinetuja, ki biva zdaj v večnih loviščih? Moj rdeči brat se ne moti. A kdo si ti? Ja, toka, hitra noga. Moji otroci in otroci mojih otrok bodo pripovedovali ob večerih, da je Jatoka prerezal vezi, ki se vzele prostost slavnemu belemu možu in njegovemu prijatelju. Hvala. Vedno ti bom hvaležen za to. In moje besede hvaležnosti se bodo širile po preriji. Uf, uf. Povej mi, Jatoka, si na svoji poti srečo bledoličnike? Enega. Vprašal je za medvedjo čir. Nosil je papir, ki je kazal, Vinetu je v totem. Center. Morilec in čučune in šoči. Za njim moram. Uf, uf. S teboj grem. Ne smej še enkrat uiti. Vzeli bomo spočite konje in jezdili, kot švigne, blisk čez nebo. Jezeru pred nami pravijo indijanci temna voda. Tu smo. Ampak kje je medvedja čer in voda, ki pada? Medvedja čer je strma gola skala ob slapu. Manjka le še zlato in center. Gotovo je tu. Lažjo pot je imel. V Vinetu je bil poroki, je bilo vse narisano. Žal sem je uspel prebrati le do splezaj. Le kam naj bi splezali? Glejte, nad slapom je votlina. Mislim, da moramo tja. Jaz ne bi šel. Nad votlino visi velikanska skalnata plošča. Kaj, če se utrga? Uf, uf, bledoličnik. A! Pred votlino je. Pas! Ti pas! Spet pas! Aj te vzame vrak! Višel sem pred teboj in dobil bom zlato! Razstrelil bom votlino in dobil zlato! Vrvica že gorija! Oporoke ne potrebujem več, vidiš? Trgam jo na koščke in pogoltnilo jih bo jezero, vidiš? Padajo, padajo v jezero, nič ne možno bi v sebo moje! Moje, ti! Ti ne poznaš poti sem gor! Kar streljaj! Ne boš me zadev, vidiš! Oporoka! V jezero pada, po koški izginja, potaplja se v vodo! Zlato bo moje! Moje!
Razstrelil je votlino. Uf, veliki duh je sodil morilcu in prevrnil skalo pod njim. Pa nad njim tudi. Zli duh ga je potegnil v temnovodo in ne bo ga več vrnil. Morilec je sam sodil. Sam je prižgal zažigalno vrvico. Kakšen konec. Kaj bo Old Shatterhand zdaj storil z zlatom v skalni steni? V skalni steni ni več zlata, Jatoka. Tudi skalne stene ni več. Oboje je vzel Center seboj, v jezero. Zaklad leži na dnu temne vode in ostal bo tam zavedno. In oporoka, o kateri je govoril bledoličnik? Kakšno sporočilo je bilo v njih? In za koga? Vinetujevo sporočilo. Nam. Nam vsem. Belim in rdečim. A nikoli ne bomo izvedeli, kaj je želel povedati. Vemo pa vsaj to, da sta Inčučuna in Nšoči končno maščevana. Ja. To vemo. A jaz vem še nekaj. Čeprav Vinetuja ni več, bo vedno z menoj na širnih planjavah, ki so bile nekoč njegove. In spomin nanj me bo spremljal vse življenje. Minevala bodo leta, a vedno znova bo vstal pred mojimi očmi on. Vinetu. Veliki poglavar Apačov.